vidim, da v Sloveniji ni. Hvala lepa, no, ampak mislim, da vsaj v vladni. Kot smo že slišali, ne, vsaj na vladni strani kakšnega strahu pred izgubo kratkoročne popularnosti ne bi smelo biti. Ne. Ker je pač, ne, sej v minus ne moreš. Ne. Minus res, da ne gre. Ne. Nekoč je sicer predsednik rekel, da ga polaži to, da je tako nizko zadeva, da lahko gre samo še na obzor, ampak vprašanje je, če se bi žogica odbila ali bi ostala kar na plek. Rado. Ja. Torej, ali imamo delujoč politični trg, ki bi spravil v red pravno državo pa ekonomski trg, ali je treba iskati rešitve zunaj sistema, ali je treba resetirati, je treba kaj na novo inštalirati? Ja, jaz sem trdno stojim na stališču, da je treba zadevo resetirati. Namreč ne gre za vprašanje ustreznega imputiranja absolutne morale, niti ne gre za vprašanje, kako bi z nekimi finesami polirali sistem, ker cele te zgodbe me spominjajo na SFRJ. Gre za vprašanje, kdo je ta sistem in ta sistem so ljudje. In dokler ljudje ne bodo dobili enega močnega občutka, da tako nočejo več živeti in da imajo absolutno dovolj tega, potem ne bomo imeli učinkovitih tistih watchdogov, če hočete že kar berosov, ki bodo enostavno bedeli nad politiko. In za mojo percepcijo je učinkovita politika tista, ki naprimer se ne bo spravljala na noben način več v past iskanja absolutne morale in razdvojenosti. In v drugi točki, ki se mi zdi pa še bolj pomembna, je tista politika, ki bo dala na dan po volitvah močno zavezo, da bodo reforme naredili ne glede na kaj. Če reforme ne bojo uspeli, bojo zavečno zginali iz političnega prostora. Še več, da bojo enostavno rekli, te reforme speljamo in potem gremo. In enostavno, se pravi, kar hočem povedati, nočem videti politikov, ki bi imeli politično kariero, ki bi jim bila to prijetna služba, ampak v teh časih, da pride ekipa politikov, ki se zaveže, da reforme bo naredile, tudi če svet propade. Tudi če jih nikoli več ni v politiki, tudi če zginajo absolutno in so izradirani iz celega obličja zemlje, oziroma Slovenije. Tak kamikaze sistem pravzaprav. Tako je. Ker zdaj več ne govorimo o temu, da bi sklepali neke koalicije, ne govorimo o temu, da bi se pregovarjali o temu, kaj deluje, kaj ne deluje, da bi prodali pokojninsko reformo za zdravstveno reformo, da bi NLP en minister ohranil, en minister ne bi ohranil, ampak enostavno, če že hočete, naj bo nek razsvetljeni Hobsov Leviatan, ne, ki pa bo v vsakem trenutku vedel, da za njem stoji civilna iniciativa in kaj je bil moj plan za obimi dvemi akcijami. V Sloveniji ljudi zbuditi iz apatije do te mere, da nastane podobnih 10-15 društv, kot je društvo za pravno državo, ki ne pustijo, da jim interesne skupine, politika in neki nenavadni gospodarstveniki zelo vzemajo državo. In v takem primeru in na drugi strani zaveza tistih, ki so v politiki, da prihajajo za en mandat in potem odhajajo, je nekaj, kar lahko konvergira k učinkovitemu sistemu. Sicer se jaz bojim, da gledamo vse možne tehnikalije, čeprav to, kar sem povedal, je sicer preveč dramatično povedano, ker te tehnikalije na vse zadnje omogočajo, da sistem ostaja permanentno nestabilen v Sloveniji in da pride do implozije. Ampak vseeno, mislim, da je za moje pojme to definicija učinkovite politike, ki bo sposobna izpeljati reforme. Sicer bojo pa ljudje to politiko sami odplavili, zato ker nezadovoljstvo, kot je med ljudmi, je nenormalno,
In predvsem ljudi moti, da ne obstaja enakost pred zakonom in taka zadeva tako ali tako ne bo več dolg država v obliki, kot drži danes. Ne govorim o revoluciji, ampak govorim o popolni marginalizaciji strank, ki so danes glavni igralci. Marko, replika. Hvala lepa, niti replika, oziroma je replika, če ne, ne bom dobil besede. Ko vidim dva predsednika, bivša predsednika državnega zbora, ampak vendarle, mogoče samo besedica na podlagi mojih izkušenj, namreč bil sem v parlamentu 4 leta prej v izvršni oblasti, od tega recimo 2 leti v eni stranki, potem pa samo v poslanski skupini, ampak tisto, ker je mene najbolj bodlo, ker mi je šlo dobesedno na živce in je verjetno na koncu tudi prispevalo v tem, da sem se poslovil iz strankarske politike, je bila ta strankarska hierarhija. Jaz sem občutek, da moram večino svojega časa nameniti lezanju po strankarski lestvici. Ali bom znotraj, torej seveda znotraj poslanske skupine, potem znotraj širše stranke imel svoje mesto, od tega je bilo odvisno, kaj bom počel v parlamentu, koliko bom lahko govoril, kaj bom govoril, na kakšen način. Ne? Zraven ne, sem pa gledal kot pravnik, nedolžno pa naivno, kot vedno sem, 82. člen ustave, ki pravi v prvem odstavku, poslanci so predstavniki vsega ljudstva in niso vezani na kakršnakoli navodila. Ja, to je verjetno eden najbolj smešnih členov v ustavi, nekaj se tiče samega delovanja politike in parlamenta. Nažalost, niso vezali na kakršnakoli navodila. Prej sem se malce pošalil, zakaj nisem praktično nikoli obrazložil glasu poslanske skupine. Ja, zaradi tega, ne? Ker nisem želel biti vezan na nekakršna navodila. Zato mogoče kot ideja. Kaj pa, če je neka umestna rešitev in seveda ne govorim o tem, da je zaton stran, čeprav nek trend je v neodvisnih kandidatih, to je tako, če zlužo kot tudi pri nam in to na nacionalnih ali pa lokalnih ravneh, ampak mogoče je ena od rešitev, prehodnih rešitev, večja vloga civilne družbe. Matej je govoril malce za šalo, pa tako moje malce, pa tudi za res o gasilskih društvih. Ampak, ja, ampak civilna družba ima že na podlagi obstoječe zakonodaje kar nekaj možnosti. Predlaga lahko zakone, lahko predlaga svoje kandidate, predsedniške, županske, takšne in drugačne. In mogoče bi to stimuliralo tudi stranke obstoječe, da bi seveda se resetirale, in končno začela spoštovati 82. člen. Hvala. Hvala lepa. Jaz bom vse en mečken komentarček dodal tukaj. Ne. Vem, da si zelo dobro namerno mislil. Ne. Ampak tisto, kar me vseeno skrbi, nazadnje, ko je civilna družba prevzemala po Evropi oblast, ne. Bila tudi neka civilna družba med obema vojnama. Jaz vem, da ti misliš čisto na drugačno civilno družbo in jaz delim s tabo to, zavedanje, ne, da je treba povečati participacijo ljudi v, bom rekel, na vseh nivojih, ko se odloča. Ne. Mi smo to z tem svetom za konkurenčnost, pravzaprav, ne, je bilo 150 znanstvenikov, ki so prišli do nekih zaključkov, tam je kolega Germ, ki je recimo tudi sodeloval. Ne. Stvar je lahko dvorezen meč, kaj se tukaj pojavi. Janez, ti še nisi imel besede. Jaz imam še drugi krok. Ne? Glejte, jaz bom eno tezo postavil, ki jo še nisem do konca razmislil, tako da ne mi zamer, če boste imeli na koncu občutek, da sem bluzil. Ne? Ampak mislim, da ne smemo razmišljati niti o ljudeh, niti o sebi. Ne? Ker se ne bomo prišli nikamo. Razmišljati moramo o strukturi in o recimo ne, postopkih, inštitucijah, bi jaz temu rekel, ne? Pa o posameznikih. Ne? Tista zadeva, ki se mi zdi nikamor ne pelje, je to, da se sprašujemo, ja, a pa bo zdaj nastane na nova stranka, pa se bo te fest fantje, ki tle sedijo, pa kakšno punca bi rabili, bi bilo dosti bolj zabavno, kaj skupaj izbrali, pa kaj naredili. Ne? Vse so ljudje, recimo kolega Matej Lahovnik je ekonomist, tako kot jaz, on ve, da ima ogromen politični kapital, vse ankete mu ga merijo, ve tudi, da če kapital postiš, da leži nekje v miru, medtem, ko ti hodiš po Škotskama, ne, ti deprecijera, ne, in na konc ga ni več.
Tako da mislim, da ga bo slejko prej spravil v funkcijo. Ne se bat, da ga ne bi. Ne. So ljudje malo drugačnega kova, recimo ljubljanski župan, ki ima tudi velik kapital. En del ga je zemljiškega, en del ga je političnega. In tudi on zemljiškega že zelo dobro spravil funkcijo političnega, tudi še kmalo. Ne. Tako da te nove akteri bojo. Ne. Zdaj, iskati, ali pa razmišljati, da je zelo prišel nekdo, ki bo pa lep, pameten, pošten in etičen in bo držal spravo v red, ne, ta spitem pod pecem in bo še naprej spal. Ne. In to je pač en del slovenske mitologije, da skoč čakamo, da se bo kralj Matjaž, a smo vem, kakšen pa Matjaža v politiki, ne, ne, tatska predsednika, da se bo zbudil, mislim, da to, da to pač to čakamo za manj, ne. Drugič, mislim, da tudi sebinsko, ne, lejte, ne, mi se zelo lepo zabavamo, ne, ko smo kritično stanja kot je, ne, eni malo bolj direktno tudi do vlade, eni malo bolj nasplošno do stanja, kakršno je, ampak če se pa vprašamo, recimo, kaj bo pozitivni program, ne, jaz bom takoj spet začel govoriti o privatizaciji NLB-ja, veste, koliko podpore v Sloveniji za privatizacijo NLB-ja, recimo, ne. To meni 25-25%, koliko je bilo zanče izmerjeno v eni anketi. Ne? Če začnem govoriti o zmanjševanju davčne progresije, bog ne daje v enotni davčni stopni, vemo, kam pridemo. Ne? In tako naprej. Ne? Se pravi, ne vem, ne? Ta dokument, jaz sem večkrat rekel, ne? Teh 20+20 mi je bilo na konc žal, da so me oni, moji kolegi, ki so delali z ministra za razvoj sedanjega, eno strategijo prej poklicali kot ta ekipa, zato ker so oni v koncu naredili boljši papir kot mi, a ne. Dlje časa so ga tudi delali, pa širši krog ljudi je bil vključen, ne. Ampak, a je možno čez dve leti, da ta papir za nekoga, ki bi dejansko mislil to resniče dobiti parlamentarno večino? Po moje ne, ne, ampak zelo resno dvomim v tem. Zato pravim, razmišljal o tem, da bomo čez dve leti imeli kralja Matjaža za predsednika vlade, ki bo uresničeval program 20+20 ali pa program, ki bi mu je še kaj dodal zraven, ne, je zelo težko. Ne. Tudi, če bi kralja Matjaža imeli, ne bo imel večino v parlamentu, ker bojo tam sedeli krjavli in butalci in podobni ljudje, a ne, ki bojo zvolili njihovi someščani in sovaščani. Ne. Tako da jaz zaradi tega pravim, če razmišljamo o tem, kje je pot do rešitve, če lahko temu tako rečem, razmišljati o samo ljudeh pa vsebini, ne pridemo zelo hitro nikamor. Ne. Zato mislim, da treba razmišljati o tem, bolj, kar smo danes že začeli, malo. Ne. Veliko je bilo rečeno v inštitucijah, večkrat je bil omenjen večinski volilni sistem. Večinski volilni sistem, jaz sem ga, mi je bolj simpatično od tega, ki imamo, ima nekaj lepih lastnosti, recimo da dobimo učinkovito vlado, ima pa tudi nekaj, eno pomembno slabo lastnost, to je, da malo skrči politično konkurenco. Ne. Politična konkurenca se potem odvija znotraj strank in ne med njimi. Ne. In jaz pa, če gledam na politiko kot na en trg, ne, če pa to metaforo političnega trga, se mi zdi, da en od problemov je pač ta, da je to v veliki meri trg ponudnikov. Ampak trg ponudnikov pomeni, da s tem potem ponudniki določajo, kakšne proizvodi se ponujajo in sprav povpraševanje, tisto, kar so volivci na tem trgu, nima veliko pomena, zaradi tega, ker je pač ponudnikov malo in sem med sabo zelo hitro pripravljen sklen tudi kakšen kartel, kadar gre za njihove temeljne interese političnega preživetja pa preživetja sistema kot je. Ne. Tako da se je treba razmišljati izven teh okvir. Morda bi bila ena varianta, sem tudi enkrat napisal, predsedniški sistem, ne, neposredne volitve predsednika vlade, ki bi potem lahko imenoval svoje ministre, ne. Ker veste, potem pa rado, to ne bi bilo treba najprej narediti stranke, pa dobiti to prvo leto 5%, ne, pa pol čez dve leti 15%. Ne. Tako da, no, ali pa komu drugmo, ne. In recimo, ne, ena zadeva, ki je zelo pomembna, je vprašanje sistema financiranja stranka. Ne. Danes največ denarja dobijo tiste stranke, ki imajo največ poslancev v parlamentu, kar seveda neposredno, ne, omejuje, pa neposredno povečuje. Ne. Tudi, ne vem, če to pravili, v skladu s pravili konkurence, če bi to bil ekonomski trg. Ne, da